Nahajamo se na razstavnem prostoru skupine Tajfun. Zakaj skupine? Namreč pored matične firme, ki je na planini, imamo še podjetje v Rusiji, v Srbiji, Braziliji, Ameriki. Podjetje imamo tudi v Liv Postojna, bivša hidravlika, in tudi na Koroškem imamo sedaj v najem in kupili smo še eno, kjer se tudi vrši dejansko naša proizvodna oziroma montaža naših strojev od pač vitel do žerjavov. Samo podjetje je nastalo leta 67 na planini in starejši kmetje to poznajo po znanih puhalnikih za seno, kasneje obrčalnikih za seno, trosilcih hlevskega gnoja. In z razvojem balirk se je pač strategija spravila, se nas spremenila, tako da se je tudi podjetje Tajfun prestrukturiralo in so se pač usmerili v proizvodno gozdarske opreme. S tem je nastala tudi proizvodna vitel, kjer se nahajava tudi sedaj. Se pravi, proizvodna vitel je od 3,5 kN do 105, z različe so tudi 2x55 mehanskih izvedb, vse in tudi hidravlične pač izvedb, oprema z hidravliko in z vse dodatno opremo, tudi z radijsko-daljinskih vodenjem. Vse naše vitle imajo značilnost to, da so, da imajo najmanj 3 lamele, da imajo vse zmontiran dvojni verižni prenos oziroma zobniški prenos pri modelu VIP Pro 90. Ravno tako imajo serijsko vsi ograjen spodnji škripec, vse vitle imajo spodnji del oziroma nož na deski iz materiala Hardox, kar pomeni, da ni obrabe in ojačeno ogrodje. Dodana imajo varnostna stikala, podajanje, pač vrvi, odvijanje, v druge smeri je to zavora, ki nam omogoča lepo navijanje vrvi po bobnu. Potem je tu še dodana oprema za nosilec za cepin, potem nosilec za kanister olje, motorna žaga in par še malenkosti, ki so zelo praktično uporabne pri delu v gozdu. No, sedaj se pa nahajamo pri gozdarski prikolici. Trenutno stojimo pred GAP 140, opremljena z pogonom, zavorami na vse 4 kolesa, z hidravlično raztegljivim podaljškom, z gibljivo rudo na prednjem delu in z dvigalom DOT 50 ZK, kateri ima 2 teleskopa, rotator 4,5 tone, na koncu grabež GO 22, kar pomeni odpiranje 1300 mm, lahko je tudi GO 26, kar pomeni odpiranje do 1500 mm. Samo upravljanje na tem dvigalu trenutno je sedežni modul, 2x roka, 2x noga evropske komande, serijsko pa izhajamo iz mehanskih komand, mehanske on-off, so lahko potem elektroproporcionalni džojstiki, džojstiki združeni, džojstiki ločeni in tudi scan reko, torej upravljanje iz dejansko z telesa z pač manjšimi džojstiki, ki jih nosimo okrog pasu. V samem dvigalu je rezervoar olja, torej nahaja se kar v podnožju, hladilnik olja, opore so tako imenovani metuljček, nosilec za olje, se pravi bencin za motorno žago, nosilec motorne žage, vse skupaj pa poganja batna črpalka, 115 kubična, in tudi pogon, vendar pri pogonu se je treba priklopiti, da potem olje usmerimo iz dvigala na sama kolesa. Imamo pa pogon Braunbrunn, torej prihaja hidravlični pogon preko bobnov z upravljanjem z računalnikom, ki se pa nahaja v traktorju, torej nam omogoča tudi obremenitev
rešitev, ki se jo določimo sami, kolikor pač ocenimo, da potrebujemo moči samega pogona iz prikolice, lahko 15-20%, 100%. In potem pri določeni hitrosti, ki je določena, se ta prikolica pogon izklopi in nadaljujemo pot, torej zelo praktično uporabno. Torej, to je sedaj največja. Lahko imamo različna dvigala, torej ta je zložljivi, smo rekli, do vseh 68, imamo pa tudi do 50 kg, se pravi klasično dvigalo, do vseh 7 m15 m. Ravno tako iste moči na 5 tonah 1060 kg dviga, lahko je dot, se imenuje 55 kg, kar pomeni klasično dvigalo, dvojni teleskop, zopet do vseh 8 60 m. Potem imamo manjše izvedbe dvigal do 40 kg, do vseh 7 15 m, dvih na 4 metrih tono, 50, se pravi manjše, lažje dvigalo. Potem je dvocevna izvedba gozdarske prikolice, se imenuje GAP 110, torej skupno 11 ton, zopet isto dvigalo, iste kombinacije, kot vidimo tukaj pred sabo. In še najnovejši GAP 90, to je enocevna gozdarska prikolica, opremljena z preimenovanim do 40, to pa je dejansko najlažja prikolica, trenutno na trgu, enocevna, ravno tako 4x po zavore v olju. V bistvu pogon olja, imamo kar iz traktorja za pogon dvigala, tako da ne rabimo niti črpalke, niti rezervoarja in je izredno primerna za manjše kmete, ima pa veliko nosilnost neto, ker namreč ima 7 ton neto izkoristka. Tako da v bistvu program je toliko širok, da se dejansko vsak kupec lahko pri nas oskrbi z pač gozdarsko prikolico, ki je njemu primerna in tudi seveda njegovemu žepu. No, sedaj se pa nahajamo še pred rezalno-cepilnimi stroji. Namreč, Tajfun je pred 22 leti začel proizvajati tudi mašine, kateri iz dejansko iz hloda naredimo polena, ki so primerna direktno za oštedilnik ali za v kamin ali za v peč. Stroj se stavlja dejansko cela linija, trenutno pred nami je rampa, 5000, to pomeni 5 ton nosilnosti, lahko so pa tudi dvižne mize, za manjše stroje DM15, za večje stroje DM2000, namreč sedaj se nahajamo pred največjim našim izdelkom, to je Pro 500, pomeni do 50 cm, sicer pa imamo tudi izvedbo 480, se pravi 48, potem 400, pomeni do 40 in 330, pomeni do 33 cm debeline. Zdaj, zakaj so tako različni? Svetovni trg pač zahteva različne te mašine, namreč imajo različne debeline, predvsem zahod, nekje tam gor Skandinave in to pač drevesa ne presegajo niti 30 cm, tako da so vse večje mašine dejansko energetsko preveč potratne. Sledimo pa pač v Tajfunu zeleni agendi, torej čim manj energije, čim manj ogljičnega odtisa, zato smo tudi napravili mašine, ki z majhno pogonsko silo opravijo veliko, veliko reč, tako da jim pravimo, da so silaki, saj iz teh naših 11 kW cepijo do 50 debeline, tako da to je res nekaj fascinantnega. Vso upravljanje stroja se vrši iz samega bližine stroja, torej preko joysticka upravljamo rampo, valji so sinhronizirani z vhodnim trakom, potem so mase v samem stroju, v tem konkretno so od 25 do 50, se pravi, kar pač rabimo, odrežemo, potem vključimo, odrežemo z mečom, se pravi, potem vključimo cepilni cilinder. Ta cilinder je multispeed, kar pomeni, da ima dve hitrosti oziroma, vkolikor zazna, da je potrebuje večjo silo, on zmanjša hitrost in poveča silo do 25 ton, tako da
Lahko v vsakem primeru, tudi če je les grčev, porine preko nožev. Noži so različni, se pravi, odvisno zopet, kaj rabimo, kakšno imamo debelino, kaj rabimo kot končni izdelek in temu primerno pač ostavimo nož. Noži so od tega, da lahko razcepimo na polovico, do 16 delov. Naprej se nahaja transportni trak. Konkretno tukaj je 5-metrski gibljiv, pomeni, da se giblje 15 stopinj levo, 15 stopinj desno, nastavljiv po višino tudi preko džojstika, tako da lahko polnimo prikolice od spredaj do zadaj oziroma polnimo v palete za ene pač v drugo, ko je ena polna. Čisto na koncu pa imamo še separator. Zakaj je to pomembno? Pomembno je, če polnimo palete, da je, če je les, recimo, da je mokar in če mi to žagovino spustimo v samo paleto, postane pač ob tej žagovini črno in to pač ni primerno za na trg. Nima izgleda in s tem seveda, s tem separatorjem pa mi dosežemo to, da to žagovino preden pade v paleto, odstranimo, tako da, je, da so pač drva čista potem za naprej za prodajo. V zadej vidimo še en separator, tudi zbiralec v bistvu žagovine. Zdaj, mi imamo to pač postavljeno tukaj za nasejme, lahko pa z pomočjo odsesavanja polnimo tudi silose, prikolice, pač nakup, kakorkoli se že pač človek doma organizira samo proizvodno drv. No, kot že prej omenjeno na samem začetku, je Tajfun Planina pred leti kupil tudi v Postojni bivšo hidravliko, se imenovala torej Liv, kjer so izdelovali pač gozdarske žerjave oziroma gozdarska dvigala. In z tem nakupom je tudi prišlo do kompletne renovacije in nove izgradbe teh dvigal, se pravi za novo geometrijo in posebej je treba podariti ta Link F sistem, ki je zmontiran na vseh naših dvigalih Z, tudi na manjših, omogoča nam pa 20-25% večjo dvižno moč je patentirano, tako da to imajo edino Tajfunova dvigala oziroma žerjavi. Zdaj, proizvodnja naših dvigal je različna, se pravi od manjših traktorskih imenovanih dot do večjih gozdarskih. Kot zanimivost je tudi to, da je Tajfun lastnik tudi največjega gozdarskega dvigala na svetu, ki se pa sicer nahaja v Kanadi. Zdaj dosegi teh dvigal so različni, moči so različne, rotatori različnih moči, grabeži različnih velikosti. Lejte, vse to je odvisno dejansko od samega kupca, uporabnika, koliko se rab, koliko je profesionalno, za kakšne namene. Tajfun ponuje tudi preko svojega v bistvu distributerja, proizvajalca tudi nadgradnje. Torej se da tudi pri treh pogodbenikih enostavno naročiti nadgradno kamion z našim dvigalom. To je tudi preko naja tu v zade MF CT Ljutomer, potem Brnal in v Vipavi. Tako da omogočamo tudi ta način, ne samo dvigalo, da tudi nudimo dejansko preko svojih pogodbenih sodelavcev kompletno ponudbo od kamiona do ureditve leasinga, financiranja in tako naprej na enem mestu. Prodaja teh dvigal se največ vrši dejansko v Nemčiji. Tam je zelo poznan tudi gospod Pavič, tako da on je naš največji, sicer pa Italija, Francija, Slovenija, bivši Balkan, širimo se v Rusijo veliko, Ukrajina, Skandinavija. V glavnem Tajfun kot brand, ki danes izvaža v 58 držav, dejansko prisoten po celem svetu. In ta skupina Tajfun je tudi ponosna na svojega lastnika, kakor tudi lastnik na svoje zaposlene. In tako en z drugim vodimo uspešno zgodbo, ki nas pelje proti 500 zaposlenih v skupini Tajfun. Hvala lepa.